to projekt? Projekt? Zakaj pa tebe zanima, kaj je projekt? Tako ti odgovorim. Samo malo počakaj, da popravim tele vile. Aha, torej imaš tudi ti svoj projekt. Ja, lahko bi tako rekel. Čak. Se ti očitno že veš, kaj je projekt? Kaj me to sploh sprašuješ? Ne vem. Kogarkoli vprašam, če ima kaj časa, mi reče, da ravno zaključuje s nekim projektom. Ova te vile. Bo že počakala. Ja, ena boljših stvari pri projektu je, da ne traja v nedogled, ampak se kar naenkrat konča. Se veš, kak je na kmetih. Dela nikoli ne zmanjka. S projekti pa je drugače. Vsak projekt ima svoj začetek in konec in ob koncu moramo biti sposobni povedati, ali smo s projektom dosegli cilj ali ne. Poglej, vsak projekt ima svoj cilj. Ali več ciljev. Naprimer, napisati in oddati diplomsko nalogo. Preseliti se v novo hišo. Odpreti 20 novih trgovin po državi. Zmanjšati brezposelnost mladi v občini za 20%. Cilj je vedno neka sprememba, ki jo želimo doseči pri sebi ali v okolici. In če cilj ob koncu ni dosežen? Potem je bil projekt slabo izveden. Ali pa celo slabo načrtovan. Načrtovanje, izvedba in vrednotenje so namreč tri osnovne faze projektnega dela. Če se pri vrednotenju, ki je zadnja faza, izkaže, da cilji niso bili doseženi, je šlo pač nekaj narobe pri načrtovanju oziroma pri izvedbi. Počakaj, po vrsti. Ne morem razumeti kar treh kompliciranih besed naenkrat. Okej, gremo počasi. Projekt sicer lahko izvajaš tudi sam, a ponavadi ga izvaja več ljudi skupaj. Taki skupini pravimo projektni tim. Ko se tim zbere, najprej staknejo glave in naredijo projektni načrt. Načrtovanje se začne, še preden zares začnejo z delom. To pomeni, da pogledajo, kakšne so dejanske potrebe v okolju in kako bi bilo mogoče na te potrebe odgovoriti s projektom. Postavijo si projektne cilje in nato definirajo projektne aktivnosti. Na koncu te faze nastane projektni načrt. Pri enostavnem projektu je načrt lahko nakrcan na eni A4 strani. Pri kompleksnejših projektih pa lahko projektni načrt obsega tudi več fasciklov papirja. Pojdiva raje na enostavne. Recimo, da se želiva odpraviti na kmetijski sejem na Madžarsko. V žitarico Evrope. Katere bi bile v tem primeru najne potrebe? Da vidiva, v katero smer gre razvoj kmetijstva drugod po Evropi. Pa tudi, da vidiva nove kraje. Se imava fino, pa še nove vile boš očitno potreboval. Recimo, iz teh potreb zdaj izpeljiva projektne cilje. Cilji morajo izhajati iz teh potreb, drugače vse skupaj nima smisla. Iz prve potrebe sledi cilj. Preživeti en dan na sejmišču. Iz druge potrebe sledi cilj. Obisk dveh lokalnih znamenitosti. Za tretjo potrebo si lahko izmisliva več možnih ciljev. Jaz bi šel tam recimo na kakšno veselico. Četrta potreba pa je... kupiti nove vile. In potem še projektne aktivnosti si rekel. Kaj pa je to? Ja, Ferdo, to so aktivnosti, ki jih bova morala izvesti, da bova dosegla zastavljene cilje. Nakup kart, vožnja tja in nazaj, ogled sejma, izlet po okoliših krajih. Ferdo, pazi, kako piješ kavo, no? Iskanje primerne veselice, udeležba na veselici, nakup vil. Pastir, pa ti znaš madžarsko? Ne znam. Vidiš, bolje delati v timu, se te sodelavci lahko upozorijo na stvari, ki jih sam ne predvidevaš. Dodatna potrebna aktivnost mora biti še nakup slovarja. Saj bi lahko kar tam googlala prek telefona, vendar tudi za moj telefon nisem prepričan, da zna madžarsko. Vidiš, na toliko stvari je treba misliti pri projektu. No, zdaj, ko imamo projektne aktivnosti spisane, jo lahko razvrstiva v časovnico. In že sva dobila enostaven projektni načrt. Aha, druga faza. Faza izvedbe. Je zdaj otročje lahka. Če sva dobro načrtovala, bova samo sledila opisanemu načrtu aktivnosti in že bova jedla odlično madžarsko salamo. Tako je. Čeprav je potrebno vedeti, da se lahko pri vsakem projektu zgodi kaj nepredvidljivega. Kar še bolj zakomplicira in poviša njegove stroške. Zato moraš pri načrtovanju vedno vzeti nekaj rezerve. Tako pri času, kot tudi pri denarju. Imaš prav. In čas za pogovor o takih nevšečnostih je najbrž na vrednotenju, ne? Tako je. Vrednotenje je zadnja faza projektnega dela,
ko po naporni izvedbi projektni tim ponovno za malo daljši čas stakne glave skupaj in pogleda, ali so bili cilji doseženi. Vrednotimo lahko tudi druge vidike projekta, naprimer takšne nevšečnosti. Vendar glede na to, da projekt obstaja predvsem zaradi ciljev, je vrednotenje ciljev najpomembnejše. Hvala, pastir. Zdaj mislim, da razumem. Projekt je torej več aktivnosti, ki jih skrbno načrtujemo in opravimo v določenem času, da z njimi na koncu dosežemo nek cilj oziroma neko spremembo. Je tako? Povedal si skoraj natanko tako, kot če bi odprl Wikipedijo. Dovolj za danes. Kdaj drugič pa naprej, če te bo še zanimalo. Zdaj pa se le hitro napravi. Najna madžarska pustolovščina se bliža.